Spoštovani gospe in gospodje, dragi prijatelji, pozdravljeni na tradicionalnih učinkovih dnevih, ki jih organiziramo vsako leto v marca. Nekih tehničnih težav sem bilo, če se oproščam. Tisti, ki to bolje znajo v meni. To je vsako leto marca za spomin na očeta slovenske pomladi, dr. Jožeta Pučička. Na vseh tradicionalnih srečanjih smo se lotevali aktualnih družbenih tem in številni prispevki ter odzivi na nje pričajo, da inštitut dr. Jožeta Pučnika uresničuje svoje poslanstvo. V minulih 12 mesecih, minulem letu torej, smo izvedli kar nekaj dobro obiskanih debatnih večerov z mladimi. Kjer so mladi intelektualci razpravljali o političnih, kulturnih, gospodarskih in drugih vprašanjih našega časa. Poleg tradicionalnih Pučnikovih dni in srečanih terminije lansko leto, smo imeli še vrsto zanimivih srečanj z mednarodno udeležbo. Izdali smo knjižnico Vizija 20+20, kjer smo javnosti predstavili naš pogled na razvoj Slovenije. Objavili smo tudi poročilo o pobojih, ki na celovit način prikazuje delo tako imenovane Pučnikove komisije v obdobju 1992-1996. Skupaj študijskim centrom za narodno spravo Društvom slovenskih izobražencev iz Trsta, občino Štamir, smo pripravili spominsko slovesnost po vse Evropskem dnevu spomina na žrtve avtoritarnih in totalitarnih režimov. Skupaj z inštitutom dr. Kekreka smo obeležili 20 letnico plebiscita in ne nazadnje z okroglo mizo recitirati Slovenijo smo želeli sprožiti razpravo o tem, kje smo in kam gremo. Ko smo se pred meseci v inštitutu pogovarjali o temi letošnjega srečanja, smo bili enotni v oceni, da ne kaže trošiti energije s kritiko oblasti. Kajti niti predsedniku države, niti vladi nima za mnenje ljudi, pa naj bo še tako utemeljeno. Vse, ki mislimo drugače kot oblast, predsednik države označuje za tranzicijsko nesnago, kar poleg drugih nerazumnih ravnanj te oblasti dovolj pove o njih. Slovenija je bila v prvih letih samostojnosti deležna pozornosti tujih raziskovalcev, ki so ugotavljali, da imamo dobre možnosti za prehod na demokracijo. Čeprav so bili opazni ostanki stare paternalistične kulture in velik zaostanek na področju demokratične politike. Vedeli smo takrat in vemo danes, da je demokratizacija družbenega življenja dolgotrajen proces. Najbrž pa si nismo predstavljali, da bo po vzponu gospodarstva, družbenega standarda in življenjske rasti v tako kratkem času, v teh zadnjih dveh letih, sledi strm palec in izguba ugleda v mednarodni skupnosti. V debatnih večerih z mladimi smo se skupaj spraševali, kaj je narobe in zakaj je tako kot je. In bolj ali manj so vprašali, da so gospodarski in socialni problemi rešljivi. Naša največja težava pa je stanje duha. Zlasti o tem smo tekla beseda na letošnjih Pučnikovih dnevih, pa naj gre za širši pogled, zgodovinski oris ali pa za stanje duha na posameznih področjih človekovega delovanja. Tako ima letošnje srečanje naslov Slovenije 2.0, kar je mogoče razumeti, da so v Sloveniji potrebne temeljite spremembe. Hkrati pa nas številki 2.0 spominjata na 20. obletnico osamosvojitve. Spoštovani gospe in gospodje, tudi letos pričakujemo svežino idej in kresanje mnenj. V teh dneh bo priložnost, da skupaj premislimo, kaj je treba storiti, da bi bila Slovenija takšna, kot smo si jo nekoč predstavljali. Verjamem v našo sposobnost in verjamem, da je v Sloveniji dovolj
svobodno mislečih ljudi, ki so se pripravljeni zavzeti za boljšo Slovenijo, kot je današnja. Dovolite mi, da se v tej priliki zahvalim prav vsem govornikom, še posebej pa me veseli, da so se našemu vabilu odzvali, kako rečem, slavnostni govorniki, predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, akademik profesor dr. Jože Trontelj, akademik in pesnik Niko Grafenauer ter predsednik Slovenske demokratske stranke in ena posebnosti slovenske osamosvojitve Janez Janša. V tem vrstnem redu nam bodo tudi spregovorili. Naj ob koncu še opravičim profesor dr. Trontla, akademika, da bo moral prej oditi, ker pač ima nedolžljive obveznosti takoj za to priliko. Hvala vam za pozornost, vabim akademika predsednika Sabora. Hvala organizatorjem za to povedo, za to res pomembno srečanje. Izkazali ste mi posebno čas in prijazno ste me tudi predstavili kot predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Ne zaradi večje jasnosti potem, da bom govoril o svojih osebnih in ne od akademije sprejemnih stališčih. Povedal bom nekaj misli o izbiranju med vrednotami za vse in koristmi za manjšino. Osnovni ton današnjim jutrišnjim razmišljanjem podala stiska današnjega časa. Globalna kriza z mnogimi problemi. Našo dobo bistveno označuje liberalna tržna demokracija, tržna ekonomija, omiljena socialnimi kolektivi. Do zdaj se je kazala kot nasplošno razumemo uspešen vzorec za delovanje in tako imenovanega prede družbe, čeprav pa v brstočih protistovih. Globalno sprejet recept za reševanje teh protistovih je bil še hitrejši gospodarski razvoj. A zdaj to dosegamo in smo ponekod že presegli meje še vzdržnega razvoja. Temeljna napaka se zdi v tem, da bomo še naprej poskušali gospodarsko rastjo in skrajnim izkoriščanjem virov, če ne drugače, tudi z vojnami na teh deli razvitega sveta. Reševati probleme, ki so vse večji, prenaseljenost, izčrpanje naravnih in človeških virov, hitro rastoče potrebe novih gospodarskih velikanov. Sistem je zgrajen na temelji, ki nikakor niso neoporečni. Zelo če jih pogledamo z veliko zanesljivostjo. Poglavitni motiv, ki zagotavlja sodelovanje človeških množic, je želja po materialnih dobrinah. Ta želja ni samo ugrajena v človeški genom, je tudi vključena v vzgojo otroka od Ziberke do univerze in je krmljena s vestilnimi reklamami, ki spodbujajo potrošništvo. Vendar je med ljudmi vse več zavedanja, da na potrošništvu ni mogoče temeljiti prihodnosti človeštva. Negativni izgledali preveč. Pred očmi imamo vse hitrejše socialno razslojevanje, ki je tudi v bogatih državah povezano z vrsto negativnih posledic. Vse več revščine, strahu pred negotovo prihodnostjo, vse več bogatenja manjšine in vse omašanje večine. Vse bolj se razrašča izkoriščenje ljudi, vse več ljudi trpi krivice. Mnoge so tako rekel čutkanih sistem. Zato ni čudno, ljudje, če dalje bolj zahtevajo spoštovanje etike in vrednot. Ti dve besedi v zadnje čase slišimo tako pogosto, kot še nikoli doslej. Kaj so vrednote?
intuitivno vemo, ko se zaradi nekega ozira odločimo v nasprotju s tistim, čemu nas nagovarjajo koristoljubje, sebičnost, lenoba ali trenutni impuls, je ta ozir modra vrednota. Skupne vrednote imajo in so imeli skozi vso zgodovino človeštva veliko vlogo. Skrbeti nas mora sprememba njihovega statusa. Pojavljajo se zahteve po prelikih meja med dovoljenim in prepovedanim. Pritiski v eno in drugo smer so stari kot človeška družba. Zapredkom znanosti in tehnologije, z razpoložljivostjo novih izbir v vsebem življenju, kot tudi z vsem intenzivnejšim iskanjem tržišča, rastejo predvsem pritiski za premike v prepovedano smer. Nem je podovoljeno vzeti zgled iz biomedicinske etike, ki mi je bližja kot naprimer etika v politiki in gospodarstvu v množičnih občin. Zgled ne pokaže samo zakonitost, ki je ne mogoče srečati tudi v drugih hodnikih družbenega življenja. Slovencem je ena najvišjih vrednot zdravje. Podobno velja drugod po svetu. Veliko se vlaga v nove raziskave, razvoj novih diagnostičnih orodij, novih kot zdravljenja. Tako se pojavlja tudi etično vprašanje. Spominjamo se razgretih razprav ob sprejemanju 7. okvirnega programa Evropske unije, ko je šlo za pridelovanje človeških zarodkov. Še bolj ekstremna zahteva je sprostitev trgovine s človeškimi organi izvedenimi iz teles živih prodajalcev. Ali pridelovanje človeških novorojenčkov kot vira organov za presajanje polne otroke in odrasle. Pojavili so se etiki nove vrste, ki sami sebe imenujejo praktični ali utilitarni etiki. Ti skušajo ustvariti podlago za omenjeno početje tudi s trditvijo, da do varstva življenja niso upravičena človeška bitja, ki se ne zavedajo samih sebe in niso sposobna samorefleksije. To velja za nerojene otroke, po mnenju in tudi za novorojenčke. Ponekod je že dovoljena pridelava in poraba človeških zarodkov, torej nerojenih človeških bitij, pa tudi križancev med človekom in živalmi. Kot rečeno, vse to ne bi se dogajalo zaradi varovanja visoke vrednote zdravja. Specialistov nove etike ne skrbi, da take ravnanje pomenijo hudo kršitev temeljnih človekovih pravic, pravice do varovanja življenja in dostojanstva človeških bitij, da pomenijo zlorabo človeškega bitja in življenja kot sredstva, pred čemer je stvaril že pred 200 leti Immanuel Kant. Prav tako utilitarno razmišljanje je pripravilo tla za zverinstva v nacističnih taboriščih svojih. Zagovorniki klasične etike opozarjamo, da v navedenih primerih ne gre za varovanje vrednot, ampak služenje interesov. To je torej osnovni nesporazum, ki ni nesporazum, ampak je perfidna zamenjava dveh pojmov. To sta vrednota in korist. Korist manjšine na račun vrednot vseh. Utilitarni etiki, ki služijo interesom, deklarirani kot vrednote, uporabljajo tudi prozorno neetične prijeme in to brez kakšnega notranjega konflikta. Med drugim zahtevajo, da se opusti načelo človeškega dostojanstva, češ kar je neuporabno, ker se celo zlorablja. Zlorablja se, ko se nanj sklicujejo zakonodajalci in postavljajo omejitve za nove posameznikom koristne možnosti, ki jih prinašajo biomedicinska in druge znanosti. Preprosta
a moralno nepokvarjena pamet pove, da so omejitve potrebne zaradi varstva človekovih pravic drugih. Prav načelno dostojanstvo človeškega bitja je podlaga za človekove pravice, kot so zapisane v mednarodnih konvencijah. Zanimivo, eden od teh gospodov želi iz medicine izgnati zdravnikovo vest in delovanje na podlagi vrednot. Zanimivo je boksa, a skrajno liberalni etiki se potrebujejo za spremembe in nasprotujejo najpomembnejšim človekovim pravicam. Ne pozabimo, za uveljavitev teh pravic so bila potrebna stoletja in naštete človeške žrtve. Etiki nove vrste niso eksotični, nenavadni dodatki. V Britaniji so dosegli sprejetje zakona, ki dovoljuje ustvarjanje človeških zarodkov za medicine, pa tudi človeško-živalskih križancev, za zdaj je vezna samo do 14. dneva razvoja. Kaj bi pomenilo zožanje ali celo opustitev človekovih pravic, ne le v medicini, tudi nasploh? Za povrh, še v povezavi z globalizacijo in svetovnimi krizami, si najši ne predstavljamo. In zadeva bi vse, nazadnje, pa ne bi bilo še čiti liberalni manjšini, ki se za to zavzema. Evropa je za vrednote in etiko občutljivejša kot ostali svet. To pripisujemo strahoviti izkušnji druge svetovne vojne in totalitarizmov 20. stoletja. Milijoni žrtvovanih življenj, nepopisno trpljenje v vojni, nasilje in pomanjkanje, poznaje pa nesvoboda in diskriminacija, so brutalno zamenjali dotedanjo kulturo, relativno demokracijo in relativno blagostanje. Groza te dobe, spoštovani, je hočeš nočeš postala del naše kulturne dediščine. Prizadevanje, da čim prej pozabimo, je na miren pogled v stran od etike, proč od temeljnih vrednot. Pozivi, da se vendar že nehamo ukvarjati s preteklostjo in porogljive izjave o preštevanju pasti, so v šokantnem nasprotju zdravo človeško empatijo, ki naj bi bila podlaga socialno čuteče družbe. Sprejeti spomin na grozljivo deviacijo 20. stoletja kot del naše dediščine, pa je tudi moralna obveza, je silen etični opomin. Spoštljiv odnos do pobitih, Tine Kriber govori o posvečenosti mrtvih, je pa posled del naše kulture, del civilizacije, še od časov izpred Sofoklerja. Ne bo nam odpuščeno, če bomo ta del zgodovine ne dovolj pregleden, ne ovrednoten, še pred vsaj simboličnim pokopom žrtev in spravo med živimi izrinili iz naše zavesti. Zmenjavo generacij se bodo vojne in povojne izkušnje iz zgodovinskega spomina Evropejcev porazgubile. S tem pa bo izgubljeno tudi njihovo katarzično etično sporočilo. To bo še zadnja krivica ubitimi. Krivica, ki jo bo zagrešil današnji rod Slovencev. Če bo brezčutno preslišal še zadnji, katerikov pesnik, presunljivi posthumni krik mrtvih iz svežo odkritih grobišč. Ta brezčutnost, odziv bo nasprotno z vrednoto pravičnosti, pa ne bo brez posledic. Niti za vrednoto vseh, ne za komunisti manjšini. Slaba početja, zlorabe, odmike od vrednoti etike se dogajajo povsod. Danes so o tem ni težko pripričati. Vseeno pa se pogosto sprašujemo, ali nismo Slovenci
še malo na slabšem, kot drugi narodi iz našega kulturnega kroga. Vprašanje je zahtevno. Sociološke študije o dojemanju in spoštovanju vrednot med Slovenci kažejo, da smo po mnogih kazalcih nekje na sredini med evropskimi narodi. Kažejo se tudi pomenljive posebnosti, na katerih smo lahko veseli, druge nam niso včasni. Tu so tudi vplivi majhnosti okolja, ki mu ni bistveno koristila naša pridružitev v Evropski uniji. Skrbi nas sedanja dogajanja in trendi. Ti so v zadnjih letih glede spoštovanja vrednot po splošni oceni obračajo navzdol. Če so množična občila, vsaj deloma slika ozračja in delovanja družbe, ta slika ne obuja. Ne gre samo za učinke gospodarske krize. Naša družba je vse bolj notranje sprta v političnem, gospodarskem in medijskem prostoru. So nekako nehala veljati starodavna pravila poštenja, pa tudi bolj nedavno sprejeti standardi javnega delovanja. Med ljudmi je vse manj zavedanja poštene dobrohotnosti. Obrati ime, ki ga je umazala nepoštena publiciteta, skoraj ni mogoče. Krivci so bolj zaščiteni kot žrtve. Postalo je legitimno, da imamo o eni stvari več možnih resnic in da ima vsakdo poljubno pravico izbrati tisto, ki mu je najbolj všeč, ali se prilega njegovim trenutnim potrebam. Danes v Sloveniji delovati v javnem interesu ni več cenjeno. Tudi takrat, ko je delo opravljeno požrtvovalno, vestno, pošteno in uspešno. Pogosta nagrada je poskupni cinizem. Vsem tem, tako se zdi, je naša država evropska prvakinja. Kdaj se bomo tega prepričali? V življenju družbe so obdobja podobna nihali. To so skrajni točki ustali in potem nastopi svojo pot v nasprotno smer. Trenutek obrata in prva polovica poti mnogi prinese pravlačanje. Vrsti koga presta, druge polovice nihajo in potem naslednje periode. Dobro bo, če bo nihanje, kot pravijo fiziki, dušeno. In če ne bo dušeno na način, kot ga že stoletje razumejo vodilni politiki in državniki. Tu imajo ljudje prav. Samo upoštevanje vrednot in etike za vse lahko pomaga, da se ponišanje najboljše umirijo. Hvala lepa. Počaščen sem, da lahko danes tudi v tem krogu povem nekaj svojih misli. Ne samo o naši sedanjosti, ampak tudi o tistem, kako smo se Slovenci kot razvili do tega, da smo se iz naroda nekako dokopali do statusa subjekta, se pravi nacije, ki je bila sposobna postaviti na noge in lastno državo. Kaj se pa to danes zelo dogaja, bom poskušal pa še posebej v drugem delu tega svojega prikaza. Naslov je Etični imperativ in slovenska politika. Naj začnem z narodno prebujo Slovencev in idejo o zedinjeni Sloveniji 1848. leta, ko je Slovenski odbor na Dunaju poslal v svet svojo poslanico z naslovom Kaj bodemo Slovenci cesarja prosili.
Kot prva točka v njej je zapisana zahteva, citiram, da politično razkrojeni narod Slovencev na Kranjskim, Štajerskim, Primorskim in Koroškim, kakor eden narod, se tudi v eno kraljestvo z imenom Slovenija sklene in da ima zase svoj zbor. To so bile seveda zanje, v kakršni glede naše nacionalne preteklosti na Slovenskem še danes radi govorimo, saj smo se kasneje tudi po razpadu Avstro-Ogrske Slovenci znašli v celi vrsti zgodovinskih permutacij in turbulenc, v katerih smo le s težavo obvarovali svojo entiteto. To velja tudi za čas obeh jugoslovanskih držav. To je leta 1927 pesnik Božo Vodušek objavil svojo kritično razpravo Etika in politična miselnost Slovencev je naslov, se zagotovo ni zavedal, kako bo to vprašanje za Slovence pereče in težko tudi še v današnji dni. Takrat smo bili Slovenci tretirani kot subalpsko pleme v sestavi trojedinega jugoslovanskega naroda, skrati so SHS, Slovenci, Hrvati, Srbi, ki živi v Dravski banovini pod vladavino srbskega kralja Aleksandra, tvorca bilodanske ustave. Vodušek pa je v svojem razmisleku zagovarjal, citiram, lastno, politično, kulturno in gospodarsko življenje. Konec citata, v okviru obstoječe jugoslovanske države pa vsaj federalizem. Postavil se je za, citiram, najvišji politični ideal, lastno državno obliko. Vendar pa je bil obenem predpričan, da je ta njegov ideal še zmeraj precej utopičen, kajti, citiram, Slovenci smo veliko sanjali in nič storili. 50 let kasneje, torej po drugi svetovni vojni, NOB in revoluciji, pa je bivši partizanski politkomisar in kasnejši profesor evropskega duha na primerjalni književnosti v Ljubljani dr. Dušan Pivec v svoji razpravi vprašanje naroda razmišljal o Slovencih kot o, citiram, blokiranem gibanju, ki se ne zna vzpostaviti na ravni državotvorne nacije, ker nima nobenih temu primernih inštitucij, saj očitno še politično ni dovolj razvit in zgodovinsko pripravljen na nje. Posledica tega pa je, da Slovenci še vedno ostajamo, je ugotavljal, citiram, brez sredstev za svojo zgodovinsko realizacijo in uveljavljanje tako na vzdolj, kakor na vznotraj. O tem, kako preseči to zavrto družbeno stanje in podrejeni nacionalni status Slovencev, je v tistem času očitno razmišljal tudi predsednik izvršnega sveta Stane Kavčič, ki so ga 1972. Leta razrešili vseh političnih dolžnosti in oblastvenih funkcij. Kavčič se je upiral jugoslovanskemu centralizmu in se v skladu s svojimi novodobnimi predstavami o slovenski ekonomiji, katere, citira, moč in vrednost bomo morali preizkušati na mednarodnem trgu in v svetovnih gospodarskih tokovih. Konec citata. Zavzemamo tudi za večjo politično avtonomnost Slovenske republike v odnosu do federalne partijske oblasti in do centralistično vodenega gospodarstva. Seveda pa takrat Kavčiču kot prekaljenemu komunistu, s tem tudi internacionalistu, niti na kraj pameti ni prišlo, da bi si upal razmišljati tudi o samostojni slovenski državi. Reformistični tokovni in premiki, ki so bili še posebej izraziti na Hrvaškem z Maspokom, so bili tedaj pretrgani in zatrpi, napočila so tako imenovana svenčena leta, ki so se zlagoma otoplila šele potitev iz smrti 1980. leta. Takrat, in sicer v 57. številki Nove revije, išla je 70. leta spomladi, dr. Jožef Pučnik v članku Politični sistem civilne družbe že zapiše, da je, citiram,
potrebno izhajati od predpostavke slovenske državne suverenosti in temu ustrezno zmanjšati pristojnosti sedanje federacije povsod tam, kjer ovirajo omenjeno državno suverenost in kulturno modernizacijo Slovenije. V 57. številki so bile zbrane razprave, ki se niso zaustavljale le pri kritični obravnavi takratnih političnih razmer in pri zahtevah, da se svobodnimi volitvami v temelju spremeni totalitarni politični sistem, ampak so imele pred očmi tudi ustavne določbe o pravici naroda do samoodločanja, to je zapisano v ustavi SFRJ 1974. leta, ki so bile ratificirane tudi z mednarodnimi dokumenti. Zato glede na ustavno deklarirano naravo Jugoslavije kot federativne republike svobodnih in enakopravnih narodov, ko zatrjuje v svojem prispevku Peter Jambre, citiram, praviloma ne bi moglo priti do konflikta, če bi eden od narodov na demokratičen način po ustavno predvideni poti izrazil voljo do odcepitve in osamosvojitve v lastno suvereno državo. Dogodki, ki so kmalu sledili, so konec 80-ih let in v začetku 90-ih pretresli slovensko družbeno in politično prizorišče. Javnost je razburkal vojaško politični proces zoper četverico, hkrati pa so začele vznikati tudi nove politične zveze in stranke, ki so se dokaj hitro povezale z različnimi reku, zamiki in napori, ki jih je bilo treba vložiti, v opozicijsko koalicijo Demos na čelu z Jožetom Tušnikom. To so bili prvi koraki tranzicijske levitve slovenske družbe na poti v demokracijo. Sledile so svobodne volitve novega parlamenta, ki je za predsednika izbral Franceta Kučarja, volitve predsednika vlade Lojzeta Peterleta in volitve predsednika predsednika republike Milana Kučana. Odločilnega pomena za osamosvojitev Slovenije kot neodvisne in suverene države pa je bil plebiscit 23. decembra 1990. Pol leta kasneje, kot vsi veste, najdeš, ali jaz moram malo bojati zgodovinski spomin, tudi se je, ne so nema. 26. junija 1991 je Slovenija tudi uradno razglasila svojo samostojnost in državno suverenost. Že naslednji dan se je zganila JLA in s tem sprožila 10-dnevna vojna, v kateri je Slovenija obranila svojo državo in tako vrla že citirani rek, kako smo Slovenci glede lastne države veliko sanjali in ustavili. In kje smo zdaj? Ko smo sanje v lastni državi postavili na realna tla, dokaj to je resničnost, in smo zanje brez tjutorjev odgovorili sami od glave do peta. Vse to, kar bom povedal, seveda izhaja iz moje izkušnje, ki se ne opira na cinično distanco, pač pa na kritično presoje naše družbene resničnosti 20 let po samosvojitvi. Prvič. Slovenci se kljub vzpostavitvi države z vsemi pripadajočimi inštitucijami še vedno dogajamo kot gibanje, ki države še ni zares vzela nase. Smo torej subjektno nedovršena nacija in družba, ki bi se morala zavedati, kaj je njen temeljni nacionalni interes, ne pa da si ga vsak, ki se čuti poklicanega, da govori o njem, razlaga po svoje z vidika lastnih interesov. Zato se bom tu izognil temu pojmu in se oslonil v tisto, kar vsebuje sam pojem interese v smislu integrativnega, družbenega, kulturnega, ekonomskega, državotvornega in podobno skupnega bivanskega formativa. Po to pa spade demokracija, pluralizem interesov, duhovna prostost, konkurenčna ekonomija, socialna varnost, družbena etika, pravna država in še marsikaj vsega tistega, kar zagotavlja vitalnost in dvojno perspektivo modernih držav. V drugič, v tranzicijskih razmerah
v katerih se košatijo turbo kapitalisti, menedžeri, pseudoliberalci, politični pospetniki, klikaši, finančni lobi, birokrati in še kdo, ki se dobro znajde v ozračju etične poljubnosti in samovolje, me nič ne preseneča, da se marsikomu od njihovih žrtev toži po starih časih in diktaturi. Kdaj pa je že bilo stanje duha in kulture kot formativne sestavine družbenega žitja in bitja ljudi tako pred leh kot je danes? Podjetja propadajo, vse več ljudi je na cesti, sindikati so skorumpirani, pravosodje si meni nič, tebi nič, o misli stavko, kar v času našega predsedovanja EU. Zdravstvo je na psu, medtem ko zdravniki stavkajo in bogatijo, z izjemo mojega prijatelja, spoštovanega profesorja, dr. Jožeta Trogla. Trenutno šolstvo se z vsako reformo uči svojih napak, a tako, da je kar naprej ponavlja. Mediji so natrpani z efemeridami v rumeni barvi, kritični duh v njih pa je po večini na počitnicah. Državne železnice so na slepem tiru, gradbeništvo, ki ga financirata država in krediti iz Evropskega denarnega sklada, je kar naprej v kakšnem zavoženem predvaru, če ne še kaj, če se mi vode proti zadnjem času, če kaj kujšnega, kakšnega dati. Hrati pa so ceste dvakrat dražja, še so več, kot v Avstriji, kulturne inštitucije in ustvarjalci do kraja razrečenem kisiku komaj še lovijo sapo. V državi, v kateri z nacionalne banke neki kramar je bistveno zaslužen za dolgoročne prevzemne kredite tajkunov različnih kalibrov, pri čemer pa se na vide sploh ne ve, kam so šli, kako jih bom NLP izterjal nazaj, za svojo iznadljivost je pa za svojo iznadljivost poplačan z milijonom evrov. Hkrati pa ta ista država, ki ima polna usta nacionalnega interesa, ne podpre tržaškega gledališča s 500 tisoč evri, da bi ga ohranila v statusu teatra stabile in s tem tudi spodmila eno od obvezno slovenske manjšine v tržaški. Takšnih primerov je brez številna. Vsod pa deluje ta brezskrupulozna prihvatizacija in pohled, ki v niščene sankcionira. Tudi javno ugotovljena in izpričana laž v zvezi s korupcijo, malverzacijami, utajanjem davkov in podobnega, ki si jo privoščijo nekateri vodje strank in oblastniki, obvisi v zraku, ki jo daje. Politična kultura pri nas je več kot občudovanja naredna, saj ne premore veljavnega zgodovinskega spomina in kritične ocene dogodkov iz ne tako davne preteklosti, tu se približujemo. V mislih imam seveda izvensodne pohove, vojbe in drugo razredne v narekovajih hude jame, ki so jih zagrešili vojaki revolucije, tako je po vojni nadojetniki in begunci pred jugoslovanskih stalinizma. Ta duhovna tranzicija v tem pogledu še vedno traja tudi v parlamentu. Da, ta duhovna tranzicija še vedno traja tudi v parlamentu, dokazuje dejstvo, da se ta še zmerav ni izrekel o evropskem memorandumu, ki ga je straško deklaracijo spodbudil Václav Havel. Kot vemo, gre za resolucijo, v kateri Evropski parlament poziva države članice k obsodbi vseh treh evropskih totalitarizmov. Za takšno obsodbo bivšega režima pri nas se leta 1992 v državnem zmoru v imenu demokracije in zelo povezanih človekovih pravic potegoval že pokojni dr. Jože Pučnik, vendar svojim predlogom nikakor ni prodal. Ni čudnega, saj slovenski parlament še danes kljub evropski pobudi menca in cinca, medtem pa mu posmeh nekvar prestolnice vanjo pred nosom napeljuje Titova cesta. Četrtic. To še toliko manj preseneča po zadnjih parlamentarnih v katerih se je politična paleta oziroma diapazon ideološke in programske diferenciacije med strankami v parlamentu skrčil na oznako, ki je nadvse indikativna in značilna. Parlament
se v medijih skoraj brez izjeme deli na desno sredinske in levo sredinske stranke. Pomembna je torej sredinskost, pa naj prihaja z leve ali z desne. Pričemer pa je najbolj zabavno to, da mi imamo niti razvidne in politično jasno artikulirane levice, niti desnice. Kljub temu se že kar naprej ve, kaj in kdo je desnica, ki jo je treba zaustaviti, in kaj in kdo je levica, ki jo je treba podpreti. Demokracija danes, ki jo lahko rečemo tudi moderna demokracija, na kateri je zasnovana moderna država, pa je vse skozi aktualno evropsko vprašanje po izkušnji s totalitarizmi v 20. stoletju. Kajti je evropska demokracija kot splošno pojem še ne obstaja. Poznamo le demokracijo posameznih držav, na podlagi katerih delujejo obstoječe demokratične evropske institucije, na osnovi katerih je vsaj pogojno mogoče govoriti o evropskem državljanstvu. Ne v konceptualnem, ne v psihološkem, kaj še v pravnem pogledu, namreč ni mogoče biti dejstva, da vsak evropski državljan v prvi vrsti državljan države članice EU. Med njimi pa so glede stopne demokracije velikanske razlike, ki so se še poglobile po pridružitvi novih članic z vzhoda, med katere, recimo temu pogojno, spada tudi Slovenija. Seveda nam gre za to, da se te razlike med vzhodom in zahodom še posebej v našem primeru čim bolj zmanjšajo. A ta proces poteka zelo počasi, zdi se mi celo, da nazaduje. To dokazuje tudi pogled na današnjo slovensko strankarsko oziroma politično ranžirnico. Na tem prizorišču imajo svojo tranzicijsko veselico tudi v Evropi že zdavne jasno opredeljeni pojmi, ki označujejo politično levico, sredino in desnico. Po kakšnih kriterijih danes na slovenskem opredeljujemo levico in desnico? Kdo so konzervativci, kdo neoliberalci, ali če uporabim Kriberjev pojem, ultraliberalci, kdo levičarji? Kakšna je njihova družbena in politična provenienca? Vse te oznake visijo v zraku, ker so empirične, kauzalno premalo temeljene. Zato mi delujejo kot iz politične reportarnice prevzete etikete, s katerimi oblepljamo na novo nastale strankarske vagone in opozicije. Šestič. Pri nas pa se politično prizorišče kar počez deli na levi in desni blok. Sprašujem se po kakšnih programskih in političnih opcijah ter družbeni integrativni funkciji je SDS bolj desna od SD, ki se razglaša za levico. Najbolj zato, ker ima slednja že spričal svoje promenjence na svoji strani bivše sindikate in menedžment, ki si s finančnim zavajanjem tako imenovanih nadzornikov s korupcijo, klientelizmom, lobističnimi mahinacijami in tajkunskimi prevzemi prisvaja ključne finančne inštitucije in bivša delitvena podjetja, ki so tako rekoč pravilno znajdejo v stečaju ljudje pa na cesti. Takšnem normativno nepreglednem političnem ozračju zato sploh ne preseneča, zame sicer nevzdržna, pobuda bivšega predsednika države Milana Kučana, da bi se morala slovenska politična scena zaradi večje obvladljivosti in preglednosti zares in dokončno razporediti na dva bloka. Levega in desnega, bolj milo rečeno, liberalnega in konzervativnega. Vsakomur od nas je najbrž tako jasno, da gre tu za navodijo z dopolnim političnim sistemom, kakršnim velja v Angliji in v ZDA, vsaj vjeru. Sicer pa nikjer drugje v Evropi. Vendar je treba takoj predstaviti, da je angliška ali ameriška zgodovinska, konceptualna in politična izkušnja povsem drugačno od naše, če je na tem mestu seveda mogoče drobneje razpravljeno. Pri nas naj bi blokovska politična delitev družbe, kjer bi se oblikovala dva nasprotujoča si centra moči, s tem pa brisale zelo občutljive nijanse, ki jih zagotavlja zrela parlamentarna demokracija, zlasti še ob pomankanju civilno-družbene intervencije v političnem dogajanju,
kaj hitro privedla do kulturkampfa oziroma kulturnega boja, kar je zelo eufemističen pojem, ki pod tančico kulture pokriva brezobziren in neskrupulozen boj za oblast. Seveda bi se s takšno polarizacijo političnega prizorišča, kar se vsem na očetku tudi zares dogaja, zmanjšala tudi individualna svoboda in prostor zduha, ki bi se na politični ravni merila po blokovskih pripadnosti posameznika v družbi, s tem pa bi se skrčila tudi demokratična pozitura. Osmič. Vse to govori o zavrtosti in pomankanju tiste integrativne energije, v kateri se izkazuje inteligibilnost odprte družbe. Zato pa so potrebni razvidni politični programi, ki si sproti zagotavljajo svojo družbeno verodostojnost in s tem tisto formativno trdnost, brez katere se lahko vse skupaj kaj hitro spremeni v politikansko menažerijo, ki ploskajo samo lahko verjeti. Seveda je to težava naše demokracije brez tvorne zgodovinske tradicije in brez medsebojne kritične zavezujočnosti, kar terja so igralcev vsaka tudi politična igra, v kateri ni prostora za politikost. Devetič, in s tem točkami pora, vam, da se boste vdahnil, veselje. S poljubnostjo in samovoljo se danes v političnih odločitvah in oblastniških praksi srečujemo kar naprej. V kriznih razmerah pa še posebej. Poljubnost zmeri vodi tudi do zlorabe oblasti. Ta pa je možna predvsem zaradi tega, ker smo družba brez razvidnih moralnih imperativov in norm, saj smo se zmožni sprijazniti z vsako lažjo. Brez etične občutljivosti in varovanja individualne, družbene in državne integritete, s tem pa tudi samozavestnosti in dostojanstva, nikoli ne bomo vedeli, kje so naše meje, kje je izhod na odprto morje. Vsem povedano, to je za sklep, mi znova stopi pred oči Voduškovo vprašanje o etiki in politični miselnosti Slovencev, ki si ga moramo danes v novih razmerah zastaviti še z večjo ostrežnostjo. Kajti vprašanje družbenega etosa ni povezano samo z našo kulturno in politično izkušnjo, ampak ima v evropske in tudi širše civilizacijske razsežnosti v tako imenovanem postmoderno svet. Tako se Peter Sloterdijk v svoji polemiki, zakaj imam vendarle prav, išla je v Bicajt 2. decembra 2010, spopada s kritiki svojih tez o socialno pravičnejši, strpnejši, demokratični in duhovno sproščeni moderni nemški državi, ki se ne sme klanjati nebrzdani diktaturi kapitala, fiskalnih režimov in davčnih pritiskov, ter birokratizma in se sprašuje tako. Citiram. Mogoče je res tako, da družbena zaveza nastane onstran neke določene veličine, le z znanjo, močjo in njenim duhovnim. Ali ni Hobbes v Leviatanu zapisal, pogodbe brez meča so zgolj prazne besede, konec citata. In nadaljuje, torej smo na vse zadnje povezani med sabo le zaradi strahu. Ta prvinski, razdiralni strah pa je vselej na vzorcu ljubi, ki ne premore in ne vzdrži v sebi nobenega etičnega imperativa, če se posluži Kantove maksime. Brez etičnega imperativa pa gre po zlu vsaka družbena pogodba, ki ni zavezujoča. 20 let po osamosvojitvi Slovencev, po osamosvojitvi, smo se Slovenci znašli v takšni družbeni anomaliji, da človek le debelo gleda. Postali smo farsična država v strahu, navzven in navznoter. Država, ki čaka na odrešitev. Ta pa mora priti od nas samih z novo družbeno pogodbo, ki se mora udejavljati v politiku. Zato so potrebne čim prejšnje volitve, ker so pa moralno in politično bolj učinkovita aktivnost opozicije. Sicer se bomo kar naprej spraševali in končuje s tole pomislico.
Zakaj Slovenija v svetu nima veljave? Ker si ne zna sneti jajčne lupine z glave. Hvala lepa. Za povabilo in tudi za naslov teh razprav posvečenih dr. Jožetu Pučniku. Mislim, da bi bil on, če bi bil živ teh razprav in te teme vesel, ker je razmišljal zelo podobno kot tudi uvodničare, ki smo jih pravkar slišali. Nekaj bistvenih stvari. Mi želijo tudi sam povedati, da še pred mano povedala akademika. To bi se omejil tudi zaradi časa, da bi se polago vrste na tri dodatke. Dva sta nadaljevanje tega, kar smo slišali, tretji pa je morda bolj za tiste, ki se imenuje v prmanju. Pred govorimo o Sloveniji 2.0, bi rad na prvem mestu podelil z vami spomin na nekaj dni na samem začetku, ko je nastajala Slovenija 1.0. Mislim, da je bilo to tretji dan po razglasitvi samostojne države. Tam je nekje konec junija leta 1991, ko smo mi še vedno sami. Slovenija razglasila samostojnost. Držali smo agresije jugoslovanske armade. Tudi časopisi in tudi politiki pa so govorili, da je to notranje jugoslovanska zadeva in da ne to uredijo jugoslovani med sabo. To je bilo takrat prevladujoče stališče med nami. Mi smo se počutili pravzaprav izdani. Izdani od tistih, katere smo verjeli, da delijo iste vrednote z nami, da imajo na prvem mestu človekove pravice in demokracijo, in svobodo posameznika in da tega ne postavljajo na drugo ali pa na tretjo mesto za nekimi pragmatičnimi interesi. Da smo takrat tiste dni na lastni koži občutili, da temu ni tako. Pomni se, pisem, ki sem jih takrat dobival, pisem razočaranih sodržavljanov, ki so izražali pravzaprav obup na tem, da smo si Slovenija takrat zdržala in potem se je tudi ta mednarodna podpora začela obračati, da se nikoli ne bi, če se pa sami ne bi postavili na lastne noge in se tudi sami smo svi. Rešitve tukaj nikoli ne bilo. Potem smo spremljali nadaljevanje podobne politike, ki je šlo za Bosno, za Miloševićevo vojno v Bosni, tudi za delitev med Miloševićem in Tučmanom v kratkom obdobju, v tistem času. Spremljali smo situacijo, ko se je Bosna, oziroma ko so se Bošnjaki v Bosni goloroki upirali Miloševićevi armadi, ki jo je mednarodno skupnost okrepila še s tako imenovanim embargom na vse orožje v Bosni, ker se govorili. Jugoslovanska armada in Miloševićevi do orožje niso potrebovali, ker so nam je veliko. Dobogi režih so jih tam pobijali, pa so to potrebovali, da jim je mednarodno skupnost odrejala, pa tudi pravico do samobrane. Ne samo, da so jih pustili na cedilu, nekaj reči, pa so jim odrejali tudi pravico do samobrane. Slovenija je bila takrat pravzaprav enotušno na strani tistih, ki so bili prepuščeni, enaki v sobi, kakšni so bili prepuščeni, tudi mi v prvi po napadu. In potem je prišlo leto 2011, ko se je neka, vsaj na ravni posameznika in njegovih pravic in pravice do življenja in do svobode in tako naprej, začela odvijati v Severni Afriki, na Bližnjem vzhodu in tudi v Libiji. Takrat smo slišali predstavnike v slovenske države, v uradno politiko slovenske države, ki je govorila natančno tisti jezik, kot so ga govorili
imeli leta 1921 tisti, ki so druge Slovence prepustili glasno sodbo. Uradno stališče slovenske politike je bilo, to je njihova notranja zadeva, tudi Gadafijev režim ima legitimnost, nasprotujemo vmešavanju zunaj. Čez dva dni, ko je bila sprejeta resolucija Varnostnega sveta Združenih narodov, se je skušalo plošče obrniti. In tedaj tudi ta naša uradna politika kao strinja se legitimno odločitvijo Varnostnega sveta Združenih narodov, ampak ne govorimo o tem. Govorimo o tem, kam smo prišli po 20-ih letih. Ko nam enkrat tisti, ki nas predstavljajo svetu, pravzaprav govorijo isti jezik, isti pragmatični jezik, lepo, če hočete, isti jezik nekih drugih interesov, pa tisti, ki moraš biti v ospredju in v zaščiti. In ko Slovenija enkrat preko svojih uradnih predstavnikov, drugim odreka pravico do pomoči, kakršno smo si sami zelo želeli in za kakšno smo mi prikrajšani. 20 let je minilo in naredilo se je nek razvoj v, po mojem mnenju, popolnoma napačni smer. Z vrednostnega stališča, z moralnega vidika ali pa z vidika etičnega imperativa, o katerem je govoril. Pre gospod Niko Grafenauer je to pot popolnoma nazaj. Tam smo padli. Nekaj tednov nazaj na začetku te vstaj na Severni Afriki, na Bližnjem vzhodu in libijske krize, sem bil v Helsinkih na političnem vrhu Evropske unije, organizacije Evropske ljudske stranke, ker je tekla razprava, ne, na kakšen način pomagati ljudem, ki so postavili za lastno svobodo, varovanje človekovih pravic in tudi demokracije. Evropa je bila enako razdeljena kot razdeljena takrat, ko je šlo za nas, posneje za Bosno. Zdaj, ključen pomislek je bil, kaj pa bodo prinesle svobodne volitve, recimo v Egiptu ali pa v Libiji ali pa kakšni drugi arabski državi, se končno tam lahko zmagajo ekstremisti na volitve. Razprava traja v srednjem glasu predsednji vlade ene izmed baltiških držav in celu, a še mi pa to zgodbo poznamo. Litva, to je da Litva, Litva se je osamosvojila, vela demokracijo, ampak po na naslednjih volitvah so pa razmagali populisti. Tisti, ki so naredili litovskemu narodu predvsej več škode, kot pa je naredil Mubarak egiptovskemu, če bi upoštevali velikost obeh držav in žrtve in tako naprej. Ampak je bil sistem drugačen in pač na naslednjih volitvah ne smo spet zmagali mi. Tako so to lahko zgodili tudi v Egiptu, lahko so to zgodili v Libiji, končno se je to dogaja v Turčiji. Zdaj se je razprava obrnila po mojem mnenju v pravo smer. Za razliko od Bosne je zdaj mednarodna skupnost potrebovala bistveno manj časa, da je sprejela nekatere ukrepe. Prav je, če razlo še vedno različno mnenje in tako naprej. Presneča pa to, da je tukaj Slovenija vse uradno na strani tisti, ki ne razumejo pravzaprav, kaj je tukaj primarno in kaj so tiste neke temeljne vrednote. Za razliko od drugih vzhodnih in srednjeevropskih držav, ki to razumejo, ker so to pač vsi izkusili na lastni koži. In najprej je šlo v tej razpravi delitev na tiste, ki vedo, zakaj gre, ker so to izkusili na tiste, ki so to dali samo v knjigo. Politiki Zahodne Evrope več ne govorijo o lastnih izkušnjah, ko govorijo o ogrožanju demokracije in človekovih pravic, ampak govorijo o izkušnjah svojih rešitev. To je prvi tak primer, ki nas mora ustreziti. Kje je zdaj Slovenija? Kam smo padli, da pravice, ki smo se jo sami vzeli končno, ki smo jo zagovarjali, pisali naše programe, končno smo
to zapisali temeljno ustavno istino. Enkrat ne priznamo te pravice do svobode, do demokracije, do dostojanstva. Drugi tak primer je bil omenjen iz strani obeh predhodnikov, gre za odnos do mrtvih. Tukaj mene ne moti toliko dejstvo, da se skuša pietetni pokop mrtvih rojakov, umrlih kadarkoli pač v zgodovini. Strani tistih, ki imajo tukaj pač kosmato vest, potisni nekom odzadje in zadeve, čim bolj odmahnuti od javnosti in od pač nekega trenutka, ko je bilo dejansko treba nekaj narediti. Motim me odnos tistih, ki pravijo, da je to pravzaprav da je ukvarjeno s to temo kulturni boj. Čim pa so se s to temo ukvarjali, da to kulturni boj, zna bi to kulturni boj. Še antična ljudstva so vedela, da je pač treba mrtve za svojo pokopati. Tisočletje nazaj je bilo to nepovsodno, ampak vse je bolj takrat ne razmere civiliziranem svetu, obče človeška norma, ki ni pravzaprav nihče oporekal. V Sloveniji leta 2011 se temu oporeka. Tudi tisti, ki drugače na nek način so dobro misleči in se strinjajo s tem, da je tukaj treba narediti, ampak pravijo, razprava o tem pa vodi kulturni boj, na koncu ni nič od tega in to na nek način samo ukrepi tiste, ki so proti temu, da se ta civilizacijska norma upošteva. Če nekaj narobe in če vsi mu umočijo, potem se stalo nikoliko pravijo. To moramo vedeti. Je to popolnoma napačen pristop. In ponovno, ne. Leta 2011 zakoračili smo v tretje tisočletje. Je to še kar neka dilema, ne? Pa ne bi smela biti, tako kot tisto prvo ne bi smela. In govoriti o Sloveniji 2.0 in seveda govoriti o teh stvarih. O neki skupnosti, ker se bodo neke temeljne civilizacijske vrednote upoštevali in izvajali. Ne bodo vprašanje debati političnih razprav ali pa, če hočete, kulturnega boja. Govoriti o Sloveniji 2.0 ni, po mojem mnenju, pro temelju govoriti o tem, ali bomo dali namesto 2%, 6% za raziskave in razvoj, ali bodo otroci v šolah dobili računalnike že v prvem razredu ali še v drugem, ali bomo v 9 razredu ali pa 10 razredu, 8 letke. To so vse tehnične in sekundarne vprašanje. Če govorite o Sloveniji 2.0 ali pa o drugi republiki ali pa ustavi za drugo republiko, ni zgolj govor o tem, kakšni členi bodo v spremenjeni ustavi ali pa v popravljeni ustavi ali pa v dopolnjeni ustavi ali pa v novi ustavi. Predajal akademik Grafenauer, nobena družbena pogodba brez etičnega imperativa nima nobene vrednosti. Nič ne pomaga ustava, nič ne pomaga zakon, če se v nekih temeljnih stvareh ne ve, kaj je prav in kaj narod. Mi smo na začetku poti v Slovenijo 1.0 zakoračili v nek temačen prostor, ki sem ga samo delno osvetlil, pa še to deloma z napačnimi žarometri. Eno od teh napačnih žarometov je bila teza, naenkrat, da je več resnic. Tisti, ki so prej prodajali lažno resnico, ne? Ali pa laze resnico, se začela enega odgovor, da je več resnici, da ima vsak pravico za svoje. In potem zmaga tista, ki ima močnejše zvočnike, ne? Ki je povedana čez močnejše mikrofoni, čez močnejše zvočnike. To je bilo zadnje. To se uveljavilo na 20 let. In resnica je pač tista, ki je bolj, tista stvar, ki je bolj na glas za upit. In večkrat razmnožena, izkopirana in nastreljena tudi preko vzgojnega izobraževalnega sistema. In drugi takšen žaromet, ki je svetu napačno smer je bila teza, da se je berlinski zid podaril na obe strani. Kar je bilo razloženo.
soočeno s tem, da pač niso zmagale neke vrednote svobode, spoštovanja človekovih pravic in demokracije, ki so prej veljale na zahodni strani Berlinskega zidu. Samo, da so opeke padale na obe strani in da se bo še videl, kaj je pravzaprav takrat zmagal. To, kar govorim, ni bilo razbrano med vrsticami. Tako teza, da je več vrstic, tako teza, da se je Berlinski zid podaril na obe strani, sta bili v Sloveniji sporočeni iz najvišjega mesta. In razširjeni, rekel, zelo na široko. Danes, po 20-ih letih, smo prišli v situacijo, ko vi lahko vse napišete, recimo, predsedniku vlade, lahko kritizirate parlament, vlado, vse institucije, razen tistega, kar je bilo tudi pred 20-imi leti, rekel, edina resnica. Pravno bom nastavljen izjave, ki ni bilo objavljeno leta 1971, pa prej do 2011. Sicer gre za sporočilo za neke koordinacije veteranskih organizacij pri predsedniku države in se glasi takole. Zaskrbljujoči so poskusi razvrednotenja države, podpičje obrambno-varnostnih struktur, organov pravosodja in celo institucije predsednika republike. Obstajajo tri nedotakljive institucije države, nobenih drugih. Samo te so našteli. Od teh se pa pač ne sme reči tisto, kar mislim. Če je poleg kakšne izjave kakšnih drugih organov ali pa koordinacij, tri so te nadaljni najti na tančno isti stavek. Na tančno isti stavek. Morda bi bil še dodan lik, to je še tako. Kaj podobnega, kar se te spušča. In to je bilo napisano na začetku leta 2011. Če bi po teh treh institucijah države odprli neko resno razpravo, s tem bi sledila reakcija, če ste kritizirali vlado ali pa gospodarstvo, ali pa to ni tak problem. Tukaj so sidra, ki omogočajo, da teza o tem, da obstaja več resnic, ali pa da se je Berlinski zid podaril na obe strani, držijo 20 let in še naprej. In tretja stvar, ki je tudi za pragmatike, o kateri želim nekaj reči, je to, da v Sloveniji v zadnjega pol leta propada hrbtenica slovenske realne ekonomije in slovenske gospodarstva. To ne zaradi gospodarskih krize. Izven oči javnosti, ali pa veliki meri, izven oči javnosti propadajo številna, na stotine njih, pravzaprav na tisoče njih, dobra, mala in srednja podjetja in obrtniki. Podjetja, ki ne propadajo zaradi tega, ker ne imajo naročiti, ali ker bi slabo delali, ali pa konkurenčno. Podjetja, ki niso v panogah, kot se Blamura ali pa Prevent, pa gradbena industrija, ki so ga prizadeta deloma zaradi globalizacije, konkurence in kasneje zaradi gospodarske krize, ali podjetja, ki so prizadeta zaradi tega, zaradi plačine nediscipline, se pravi, ker niso dobila plače in isto, kar so naredili, prav proizvedla. In podjetja, ki bi proizvajala, ker imajo naročila, pa nimajo finančnega servisa, ker ne dobijo kredito bančnega sistema, ki bi se njeli, da je razliko od drugih rostov. Od zadnjih 20.000 brezposobnih v Sloveniji je verjetno dve tretjine ali več takšnih, ki so ostali brez dela, ne zaradi gospodarske krize, ne zato, ker bi delali v neperspektivnih podjetjih, ampak zaradi tega. So njihova podjetja prizadeta, bodi si z plačino nedisciplino, se pravi z nečem, za kar ni kriva niti Evropa, niti svetovno gospodarstvo kriva. Tisti, ki so dolžni v državi poskrbeti za to, in drugič z
zaradi nedelovanja ali blokiranega delovanja finančnega servisa, zakaj to ni kriva svetovna finančna in gospodarska kriza. Ko smo poskusili, da obrtno-podjetniška zbornica opozori na ta problem, slušali izjave pristojnih vlad, smo slišali stavke kot pred 30 leti. Tako da malo da ne govori razredni sovražnik. Dejansko je odnos do tega sektorja v Sloveniji podoben, kot je bil pred demokratizacijo in osamosvojitvijo, ker je pa za nek neodvisen segment družbe. Za podsistem, ki ni odvisen od zaglavljene, od javnih naročil, od države, od takšne drugačne vlade, se je samo stvaral eksistenco, podjetje so nastavili iz obrti ali pač iz napodadnih dobrih idej in zamenikov, ki so jih uspeli. Tudi večje podjetje z nekaj sto. Nihče bi pomagal, skoraj nobeno teh podjetij ni nikoli dobilo kakšne državne pomoči. Prebijali so se na zahtevne trge, več ali manj sami. To je nek nadvisen segment, ki zahteva pravno državo, ki zahteva enakost pred zakonom, ki zahteva učinkovito delovanje pravosodja, če hočete, ker stvari ne trajajo toliko časa, da podjetje, ki je dolžno že propada, predno plača. Kaj je to nek srednji razred, realna podlaga, tudi realna demokracija, ki je zelo dala. In začuda, če bi poslušali izjave gospodarske ministrice in tudi predsednika vlade, to nikoga preveč ne skrbi. Se bojim, da ne samo zaradi tega, ker se nekaj ne bi zavedal, zakaj gre, ampak tudi zaradi tega, ker se natačno zavedal, zakaj gre. Izginja še en avtonomen podsistem slovenske družbe, ki je bil kakorkoli to vzamete. Tudi neka osnova za delovanje prave države, ki so zahtevali zaradi tega, ker pač trg potrebuje regulacijo. V tem smislu, da so pred zakonom vsi enaki, tudi osnova demokracije. Tranzicijska levica, ki je na oblasti, ima v bistvu narajš sisteme, ki so podrejeni, ki so tako ali drugače odvisni, ki so jih tako ali drugače drži priklopljene na državne jasli preko takih drugačnih agencij, skladov in tako. Zadnje 3 leta v Sloveniji poteka povsem obratni proces kot pa umik države z gospodarstva. Poteka proces preko različnih vzvodov vračanja vzvodov, s katerimi pač oblast to je drugače kontrolira tudi realni sektor. Vse te 3 stvari mi znamo skoraj zelo skrbe. Zelo skrbe, kajti erozija temeljnih vrednot, ekonomsko uničenje nekega avtonomnega segmenta realne hrbtenice slovenske družbe, ker je v neko situacijo, kjer volitve ne bomo nič pomagali. Tudi sprejemanje nekih novih zakonov ne bomo nič pomagali. Pomagal bo samo nek dolgotrajnejši proces, za katerega poobičajno v teh letnih mandatih in takšni dinamiki in delikci oblasti do tem Sloveniji enostavno ni čas. Vsaka naslednja vlada, katerakoli pač bo, se bo takoj soočila z temeljnim problemom, to pa je vprašanje sredstev za to, da nekateri družbeni podsistemi sploh funkcionirajo naprej. Ker bo dosežen prag zunanjega zadolževanja, leta 2008 je bil državni dolg Slovenije 6 milijard, danes je skoraj 13 milijard, oziroma po nekaterih izračunih 13 milijard in pol evrov. V 2 letih in pol se je Slovence bolj zadolžilo, kot prej v 100 letih, ker tisti državni dolg je za 2008 in se bo bolj še dolg kraljevine Srbije, ki se je podedoval pač. To ni bilo veliko, ampak
je to bilo, še vedno je to v našem državnem dolgu. Prihajamo do pravne, preko katerega ne bo šlo. Na kateri so sicer številne evropske države, kar slišimo, ampak so bile tam že prej, prej so bile sprejete nova pravila igre v Evropski uniji, so da predvsem tam prej se začel vzpostavljati sistem sankcij, ki bo v prihodnjem bistveno bolj deloval, kot je v preteklosti. Slovenija je majhna ekonomija, že razliko od Italije, pa ne, Španija. Razprava o tem, ali in kakšna Slovenija 2.0, tudi razprava o času. To Slovenija 2.0 po moje prišlo, prej ali slej. Novena družba se še posebne v nekem širšem okolju, v katerem živimo tudi, ne more razvijati tako nasprotno od nekih temeljnih postulatov tega, kaj je Franka. Pride do kraha, vedno pride do kraha. In ta razvoj seveda ni slučajen. Danes, če pogledamo samo enega od segmentov, ki ilustrira, pa so kar, mislim, da smo vsi trije govorili, recimo imenovanje na ključne funkcije v Sloveniji. Celi državnega sodišča, generalno državno tožilstvo, da je ustavno sodišče, to so urednike na televiziji. Ko pogledaš biografijo teh ljudi, ima ta biografija eno značilnost. Bodi si, da so nasprotovali demokratizaciji. Kršili človekove pravice in pač imajo neke grehe, da kateri se jih tako drži. Bodi si so nasprotovali slovenskega samosvojitve. Neposredno. Neposredno. Javno. Preberite časopise cveta 1990, 1997. Našli boste vsa ta imena. So nekoga, ki je pisal, kako se Slovenija ne smejo samo osvojiti, ker kateri liki bodo pa naši športni klubi nastopili. Lepo vas prosim. Vse to se ne dogaja slučajno. Vse to se ne dogaja slučajno, gre tako v temelju v napačno smer, ne? Da bo naenkrat postalo jasno, da smo zašli. Ni vedno tako enostavno se potem vrniti nazaj ali pa izbrati pravo smer. Veliko ljudi je zašlo in so to tudi spoznali, pa mislim, nekoliko šli nazaj. Ali pa je bila cena zelo velika. Zato je čas tudi do pomembna dimenzija. In ko razpravljamo o Sloveniji 2.0, mislim, da je treba razpravljati o cilju. Kajti, ko se začne razprava o cilju, se začne tudi iskanje poti do tega cilja. In ne smemo se strašiti učitkov, češ, sej to je povsem nerealno, da se pa nikoli ne bo zgodilo, pa sej to se pa ne da dobiti na 50%, ali pa sej to je nemogoče. Te razprave so, bom rekel, izven časa in prostora, izven tega, kar se pa danes potrebuje. Nikoli se ne prije do cilja, na način, kot je bil načrtovan, ali pa na način, kot je bil zaželen, ali pa na način, kot se je temu mislil. Spomnite se tisti, ki ste mojih let ali pa starejši in vidim kar, rekel, precej, ne, isti gvar v las, ali pa isto količino las na glavu. Tukaj v dvorani, teh razprav pred 25 let. Mnoge stvari so se zgodile povsem drugačno, drugače, kot se je takrat želelo, ali pa razpravljalo, ali pa sanjalo. Ampak se je zgodilo. To veliko stvari prej, preden se je sploh to predstavil. Tudi v prihodnosti ne bo nič več, ne bo nič drugačno. To ni tako pomembno. Pomembne so te etične osnove stvari. Pomembni so cilji, pomembna je razprava, kada še vedno se ta razprava začne. Se začne zbirati energija, ki je potrebna za to, da se cilj doseže. Z tega velika se še enkrat zahvala inštitutu Jožeta Pučnika, ker je ne prvič, ampak zdaj že nekajkrat v tem zadnjem času, ko se ta potreba zelo jasno nakazuje, začel je prvo prostor za to razpravo. In da je, če hočete, za zaključek, kaj jaz mislim, da je moral biti cilj. Cilj Slovenije 2.0 je
po mojem mnenju, oblikovati dom za svobodo in pravičnost. Dom za svobodo in pravičnost. In Slovenija 2.0, takšno kot jo apsolutna večina Slovenk in Slovencev in državljank in državljanov sprejela, je lahko samo Slovenija, kjer pravila velja za vse enako. Ko bomo to vzpostavili, bo vse ostalo prišlo samo po sebi. Hvala lepa.